Ok, ti nám dávíme na stavu kameru. Jsme připraveni? Nevím, s kým se pogovárám. Čas je za... Šankrat. Čas je za petek in Valentinov petek s Hano Feletič. Danes je petek, 3. april, poznan tudi kot moj najljubši dan v letu, ker imam rojsten dan. Tak da, jej, vse najboljše z mano. Zdaj pa, to sem povedal, pomembna stvar dneva, ne se ne. Zdaj pridejo pomembne stvari, zdaj poslušajte. Tako da, kaj se je dogajalo? Včeraj, 2. aprila, smo izvedli prvo spletno kavo, ki jo je vodila naša Katja in je govorila o projektnem managementu. Tako da, če ste slučajno zamudili včeraj ob 5, ker smo imeli live, je shranjen v dogodku spletna kava s Katjo in si lahko pogledate za nazaj, ker je govorila vse o ideji, snovanju, izvedbi in pa v bistvu zaključku projekta in delila z nami tudi svoje miselne vzorce oziroma te virtualne pripomočke. Tako da, če vas še nekaj zanima, si lahko pogledate še enkrat, kaj zapišete, kaj naučite, dosti uporabnih informacij, tako da priporočam ogled. Naslednji teden pa nas čaka nova spletna kava in to Sento, kjer bomo govorili o organizaciji online dogodkov, tako da vse o v bistvu načrtovanju, izpeljavi in pa evalvaciji dogodka. Tako da, organizacija online dogodkov, četrtek, 9. 4. ob 5. Facebook, spletna kava Sento. Tako da, zapišite si, shranite si, pridite. To. Druga stvar, da vsem staršem malo olajšamo delo, smo pripravili v bistvu v okviru projekta Class portal, kjer se lahko registrirate in imate tam preko 500 nalog za učence predmetne stopnje. In če že malo ne vete, če so že otroci malo siti, že vi malo siti, jim lahko malo popestrite s tem, preko 500 nalog v slovenskem jeziku brezplačno, objavili smo na Facebook video, kjer lahko v bistvu vam Katja razloži, kako se registrirate in kako poteka celoten proces. Tako da pogledajte si in izkoriste, da bo čas hitreje minil doma. Ne vem, kam je šel zdaj ta stavek. Ampak ja, ful zanimiva stroj in ful uporabna. Tako da, klas, 500, prek 500 nalog, pogledajte si. Druga stran mojega blanca. Še vedno pozivamo vse mladinske svete, mladinske organizacije, nevladne organizacije, da če so bili kdaj deležni oziroma sodelovali v kakem projektu dialoga mladih oziroma strukturiranih dialogih, da nam posredujejo njihov primer oziroma zbiramo primere dobre prakse. Tako da, če vete za katerega koli, če so sodelovali, nam prosim posredujte na mail oziroma kamorkoli imamo več informacij na Facebooku in pa spletni strani. Tako da, poziv še vedno stoji. Potem pa vabimo vas še, da spremljate našo Facebook stran Infopentle, ki v bistvu deluje v okviru Europe Direct Savinska in kjer imamo zbranih oziroma objavljamo vsak dan novice glede, kako se Evropa v bistvu spoprijema s celotno epidemijo, s problemi, tako da status in stanje Evrope v tem času. Tako da dnevne novičke tam vas najdejo, tako da Infopentle, Facebook. To, drugače pa mi še vedno se objavljamo od doma. Še vedno smo na voljo, če še kar kolike rabite. Festival prostovoljstva še vedno zbiramo prijave. Zbiramo še vedno prostovoljce za pomoč v teh kriznih časih ljudem. Tako da še vedno je obrazec na voljo, še vedno se lahko prijavite, če se vidite v tem. Mi nadaljujemo s svojimi projekti, Appeal for Youth, delamo s polno paro. Tako da pri nas v bistvu ni nič spremenilo, razen da smo nadaljavo. Tako da, zdaj vam pa jaz želim en lep, lep, lep vikend, sončni vikend, preživite ga kje že? Doma. Tako da, že vse lahko grete malo sončka, doma. In to, lepo se imejte ta teden, se vidimo naslednji teden, oziroma se slišimo, se vidimo nadaljavo naslednji teden. In spremljajte naš Facebook, našo spletno stran, da ne bote kaj zamudili. In ja. To je bil petek metek, lepo se imejte, adio.